Добрый день, моим губам толен, поздравлени в 15 эпизоде. Играем в Minecraft Single Player серии, за дарво в мод пеко. Дайте мне мало, да се надихам. Глядя, я сам прилетел гора. Па, уклопу снимания, так да... Я, все приправил се ваши прей. Так да... Зай мам же приправлено, сам на сето... Окей, супер, зай все делуе. И на себе мам них пара речи, ки вам их рад показал. Первая речь, би вам рад показал. Видите, как се нарек коул да с нетру пулверайзер, па тъд му сранил, па мац ратрио. Я. И, че се знаем, 8 тъдга коул да ста, па га дам тък, па флинт нетър добим коул бол. Зай па, че дам коул бол в компресор, се им бу то стиснало, ин бум добу компрест коул бол. Здай па, че дам тъди компрест коул бол окрок енга обсидиана, bom dobil coal chunk. Ja, zakaj mi je šit coal tako hasne? Lejte, ste videli, 8 sem jih porabil, torej en stack coala sem porabil za en coal chunk. No, če dam tudi v kompresor, ne, ter se začne pa magija dogajati. Lejte to, lejte to, lejte to. Taram! No, dobro, te zdaj vidite, en način, da dobimo diamante, jaz imam tam že 12, kar bi mi nam jih imel vse skup 20, Samo to ni to, kar sem vam zdaj hotel tudi epizodo pokazati, oziroma to je ena izmed reči. Hiter način, da se da naredimo dve reči. Se znebimo odvečnega kola, pa dobimo diamante, to je pa super. In na to, da jaz, ko grem enkrat v mining, najdem mogoče jaz diamantov pa tri steke kola. Kar pomeni 9 diamantov, če bi pretvoril, to jest, ker premoga imam itak preveč. Zdaj pa... Ora to krok je malo preveč nevaren, zdaj nimam tistega to spoda metra, zato ker imam od špegle dol. In zdaj, če dam špegle na zegar, dangerous flux. Jaz sem zdaj odkril en zelo dober način, pač z researchem pa temo, kako se bi lahko, kako bi lahko mi res povrnili tudi ora nazaj. In to se imenuje, jojojoj, to, crystal cluster. Pač, Vse te kristale treba skup združiti, pa dobim, vse kaj zdaj treba... To, okej. Zdaj, koliko kristalov imam? Jaz bi šel kar z earthen kri... Ne, samo malo. Mislim, ja, imam še njih par kristalov tam, da vidimo. Ja, sedaj jih imam. Okej, to še tudi manj napela, da mi bo tudi te zajkvora daj... Oziroma ne, zajkvorijo me. Samodejno razvrščal to noter. Kar se pa ostalih reči tiče, gremo zdaj malo tih kristalov narediti. Tih... Karkoli že to. In bomo naredili enega fire. Enega vis. Koliko jih te rabimo za to za pet, ali? En, dva, tri, štiri, pet. Pa bo to to. Ker bi ga rad postavil samo v Tomcraft sobe, ne tr. In zdaj, kar gremo malo naprej, je pa... kar rabimo vse za to. Zdaj, v infusion alteru, tudi to, pa tudi to, okej, to je dobro, zdaj bi jaz rad najprej nastavil noter, da ne vidimo nekaj. Ker ko dam jaz to tak noter... a ne moreš potegovati jaz to ven? Ali sploh imam magijo? Ja, magijo imam, torej ne, okej. Range ni tako lahko, da bi do sem dosegel. Če ga dam pa sem... A ja, samo malo. O, ja, je dojst velik range. Ni problema, range je dojst velik. Nisem naredil še onega ta zadnjega golema, tako sem obljubil. Zato, ker nismo od časa zdaj. Pa se nima veze za to. Zdaj pa, mancija rabim 8 stekla. Pa onega exchange, to sem rekel, da se dobi v... Tamo, 1, 2, 3, 4. Pa, če se ne motim, 16 stekla. Čakaj to. Aja. Kje je zdaj steklo? Tole noter, koliko imaš ti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok, zdaj smo prav 8 stekla rabim. Zdaj pa, na srečo moj golem že lepo sam, fila mi tisto, tudi lonček tole, teda to ne bo imel velikih problemov. Tako da, vržem pol tega, pol tega. In zdaj bi mogel jaz vzeti moj Vis Crystal Cluster.
Pobič mi je lepo refilo. Zdaj moram počakati, da zavreje, ko drugače bi tukaj nekom golem, pa je prej še pa pobral vse skupaj, on tako nima smisla pol. Egg, pa glas. Mislim, da se to je jemal, ja, tudi ga se je jemal na polno, kaj drugega tako ni odvečnega. In ko dam fire shard, da noter, dobim tudi fire crystal cluster. Zdaj pa, jaz bom predvidoma delal vse tudi v tem craftu v tretji sobi, kar pomeni, da bi jaz tudi te kristale dajal dol v tretji sobi. Pač piše, da bo restoro ora, pač ne, neki ora nov, da mu bo pomagal, pa take sranje bo delal. No, pač se to ni sranje samo. To je še kar dobro, da kaj tega naredi. Zdaj pa, kar se ostalih reči tiče. Jaz bi zdaj rad tudi ora v ozračju spravil na nek warden nivo. In ravno zaradi tega bom zdaj postavil tek, ne. Tek, tek, pa dal tudi te, pa tudi dol. Samo da vidimo, kaj dobim, če ga razbijem. Okej, dobim normalno. Take, če se slučajno kdo spomne, so bile viz kristali pri prejšnji verziji. Zdaj, teta dva bi mogla pomagati, sem glede na to, da nimam nobenega ora nov, da to okrog, bi lahko to po moje predstavljalo problem. In zdaj moramo mi razrešiti to. Zdaj pa, kako bi dobili mi en ora nov? Se spomnite, kako sem vam pokazal iz tistih silver root? Samo teti hudiči nočejo zrasteti. Ne, resno mislim, nočejo zrasteti. Samo. Da, zdaj razmislim, okej. Okay. Zdaj bomo naredili eno reč, ki se imenuje Hoe of the Grow. Nekaj tega. Hoe of Growth, okej. Okay. Rabimo Wand of Equal Trade. Bom probal steti, če ne pa se meni zdi, da lahko ti dve. Ne gre, ne gre, ne gre. Bom probal z enim od tudi Wand of Equal Trade, če ne pač ne bo ga naredil. Hoe of the Grow, Wand of Equal Trade pa 3 viz shardi, da dobim tudi magič. A ja, pa še Tomium Hoe rabim. Ojej. En, dva, tri. Zdaj pa, Tomium, se spomnite, je čisto enostavno narediti. Samo malo magije pa malo tzga. In jaz bom zdaj rabil 8 magije pa 8 pa 16 tzga železa. Kar pomeni, da bom mogel zdaj vzeti dva iron ingota, pa bom še vzel entity, po karkoli je že, no, file, ja, točno, file, enega, in bom vzel, okej, glih 8 ga še, ker če jaz namreč to vložim, to ne tr, enako velja kot tisto. Tak, in zdaj samo, okej, če bi imel wand of mind, go boom zraven sebe, okej. Aja, joj, invalid. Tak. In dobimo Tomium ingot. Za Tomium ingot enako kot kjerakoli druga stvarca. Tak. Ho kot ho. In zdaj gremo malo sem, pa sem, pa sem, pa naredimo tak, pa naredimo tak. Ja. Oj, to mi deli, deluje, deluje, deluje. Ok, teta dva že imam. Hrane nimam. Pa kaj še rabim? Malo orodja. 16. Koliko imaš ti? Ena. Ti. Dva. Ti. Šest. Ti, štiri, super, ena, ojej. Dva, tri, štiri. Upam, da ne bo preveč teh odpadnih snovi, samo gledam to, da imam jaz še kar 20 teh ob strani, to ne bi smelo biti problem. In Hoe of the Grow. Okej, zapravil sem ta dober wand of equal trade, pa daj eri, no pa daj pja. Joooo.
Genije, zdaj lahko začnete ploskati. No, dobro. Zdaj, Hole of the Grove, kaj to deluje? Prvo kot prvo, jaz bi ga rad enchant, ne, prej da vidimo, kaj dobimo. Ker lahko dobimo en poseben enchant, ki se imenuje Repair. Daj, 30. Yes, Repair 2, to mi dele. To naredi pač, da ko je malo zarabljen, bo posrkal malo visa iz okolja, pa bo ponovno deloval. Mislim, se bo muhe, pa tisti v njih, glejte, če shift klikne malo, se izniči vse efekte tega hova. In deluje kot navaden hov. Zdaj malo počakamo, da se tudi repera. Sem glede na to, da v ozračju ni ne vem koliko ekstra visa. Eto, vidite, se je že reperal. In zdaj, če pa kliknem brez shifta, pa naredi tlk. Jaz bom to gre pohopsal. Obstaja pa tudi ena reč, ki mi je pri tem hovu zelo dobra, je pa, da deluje kot bone meal. Sem kaj mi to pomaga, pri tem malo. No, bom jaz zdaj spojem. Ker tudi lahko z bone meala tudi reče, ki se jih drugače ne more. Me zanima, če tudi deluje. Ne, to seveda ne deluje, ker ja pač ne deluje. Jaz bom pa probal zdaj na tem. Ne gre. Ne gre. Glejte, koliko se je zarabil, pa noče zrasteti, kaj narobe? Noče zrasteti. Pa kaj zdaj, no? Ne me jebat. Noče zrasteti. Moj hov pa durability, ja tudi nima več neomejeno. Torej, voda nočeta zrasteti tole. Kaj pa, če bi vajo posadil dol enega tole, tako za foro. Tudi tole noče zrasteti. Umojmo te svet, so lepo rasli pobe. Kaj, če bi te posadil dol tole? Jesa! To mi dele. Tako se že repera. Jaz bi rabil pa sem še eno teto dol posaditi. To mi dele. Treba imam zdaj dva teta tole. In... Wow, okej, vidite, men si jaz je tento stvar nekli, ja, vidite, dva ora novda sta. Dva ora novda sta, ker potujejo teti. Eto, lejte to, lejte to, lejte to! Ora novd se glih prestajo, ker teti manjši ora novdi imajo sposobnost, da se združijo z malo ve, pač, da se združijo med sebi in pol dobimo malo večje te ora novde. To mi deli, zdaj sem končno začel s tam ora novda malo bolj efektivno delati. Predvidevam, da sem ja res ubil tiste ora novde, ko sem jih imel prej. Tako da, zdaj smo že, tisti dangerous je, vuš, ni ga več. Imamo zdaj minimal, vidite, minimal, tako da tisti ora novd, ko smo ga videli tam, je, zdaj vse to popravijo, tako da najlepša hvala, prijatelj. Obstaja pa način, da se ora novdi premaknejo. Tiho bodi ti. Samo to je pa en research, ko ga že imam, samo je drag, ko jojojoj. Ne bom niti izjavil, ne, tiste grde besede, ki bi teto ceno najboljš opisala. Vam bom pa sam pokazal, prvo kot prvo, rabim tete crystal clusterje, samo da te prijeta pravi na vrsto gor, tisti, ko imajo večjih. Tudi, ja, tudi, mixed crystal cluster, pa basic ore manipulation, nether star, pa lejte, joj. To je malo preveč za moje pojme. Samo je pa res, da tudi pol, rabiš pa dva, tata, kaj sta že, nether stara. Zdaj, ker najprej rabiš sem tisti cluster, pol rabiš pa še wand, ne, se to ne terminalo pomaga, wand of thaumaturge. To je tudi ta drag, want in drago, drago. In to je to, zdaj pa gremo malo bolj industrijsko se usmeriti. Ker jaz bi rad tudi epizodo naredil Mass Fabricator, ker se mi reži zelo lušta mojega Quantum Suta. In gremo te zdaj, prva reč, ki bi rad naredil, je
Sam Mass Fabricator. Mass Fabricator, uite, doamnă, și în bloca uiei. Tăc, prorici city. Zei, copria, ne o spie un abrat. De la Tony, aici problem. La copper cable. Ia să ne dă doa. Machine frame, tot e chestia, nu, machine frame, electronic circuit. So, dar redstone este spăt problem, redstone sunt tot ce mai unic în capăt, dar tot ne... Ia, ok, sora aia. Nu aici problema. Tec. Zis acas, sunt hitter, zis și eu mai fabricate de ați mungoci prașate. Zducăr... Nu am glihreco, da... Tra neskončno dolgo, da se naredi en UU-meter, to pač UU-meter, te zaradi česa sem sploh šel to delat, ampak pa rabi kar dolgo ceta, ker rabi narediti ogromno teh UU-meterjev. Tako sem za en del Quantum Suta rabim 56 UU-meterja in en sam UU-meter je drag, zelo. Pač zdaj naredim teh kristal hiter. In zdaj, zahvaljujoč moji super moči pulverizerju pa vsega tega sranja, manj se je, ja, dva. 8, ok. Hvala, da me zajebavaš. Pulverizer. Pa, kaj še rabim pol? Tin, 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 tin. Tak, pa tak. Da ga skompresiramo. Tadga. Kompresor, to mi deli 8 diamantov. Dobro, imel bom 19, ker nisem upošteval tega kristala, ki sem ga mogel porabiti. Zdaj pa... Refined iron. Tak. Sedaj nisem niti upošteval, ne, da rabim dva za entity. Teda se vrnem, ko bom imel ostalo na redu. Tak, zdaj sem naredil še dva. Zdaj pa da vam razložim, kako deluje to. Ker zdaj, kaj se dela UU-meter? UU-meter lahko delam iz čiste elektrike in bo porabil 1 milijon EU-ja, da bo naredil en tete EU, pač mislim UU-meter, ne EU. 1 milijon UU-meterja, mislim 1 milijon EU-ja bo porabil za en UU-meter. Samo kje naj jaz dobim 1 milijon EU-ja. No, če uporabim pa malo amplifierja, lahko pa tudi 1 milijon znižam na 160 tisoč. Kar je zelo znižano. Zdaj pa, kaj je pa amplifier? Ok, to imam nekaj 170, 100, ja, ok. Bo tam za njih par UU-metrija. Kaj je to amplifier? Amplifier, pač... Najprej moram lever naredi, da bom ga izklopil, ker nočem, da je... Ker takoj začne delovati. Zdaj sem povedal, zakaj. Ok, imam zdaj pa palce, imam pa vtaz monitor. Glejte, kako dobro je tudi anvil naredi. Tako dolgo sem ga že uporabljal, je že skoraj čist razbit. Ok, zdaj pa samo lever dam. Tegar. In ne bo delovalo. Zdaj pa, kako tudi deluje. Vidite, progress. Pa, ko ga vključim, začne progres sedajati gor. Samo zdaj mi bo požigal te energije od tega spoda ven. Ogromno. Vidite, že kar 100 000 te v trenutku pobral. Oziroma tam okrog, no. Glede na to, da mi reaktor še kar zraven proizvaja, zdaj bom mogel tudi malo bolj nor reaktor si narediti. Tako sem rekel, hitri in drzni. Za amplifier, kaj pa amplifier? Amplifier je pa scrap. In ko dam scrap noter, pa ga vključim, vidite, amplifier,
pa požge, potem mu skrep, ko hodiš. En stek je približno za 1,5 juju metrja. Ne, skor za 2 juju metrja. Vidite, in to je juju meter. Zdaj pa, juju meter, recepti za juju meter so skriti in se jih nikakr ja z Nautilus Fighters ne da najdete. Zdaj, en recept je, in to je za, pač, to ni niti recept, ki, za kjer ga je bil juju meter v osnovi namenjen. Tako da, juju meter, rabim ga, sem rekel, 56, zdaj, to je malo preveč. Pa imam tako že občutek, da, ne, saj se še ne bližamo koncu. In bomo zdaj lahko naredili še eno reč, ki nam bo pomagala pri proizvodnji tega. Tako sem ga zdaj izključil lepo. 3 juju metri zdaj že imam, super. Zdaj pa, kaj bom zdaj naredil? Jaz bi zdaj tole rad. Rad nekaj naredil. Ker, če bi zdaj spolil pneumatic tube do tega sem, malo, pa da bi iz tretjih tole ven povlekel, bi, ne bi šel skrep noter v moj mass fabricator doči, ne bi bil tis čest tam zraven poln. Jaz pa tega nočem, sem malo zdaj manj, malo stestirati to, ker moram preveriti, če bo šlo od odzada noter. In zdaj bom jaz v recycling noter vrgel samo malo cobblestona. Ok, se ga je že noter nekaj. Kar, v bistvu kar lepa zaloga cobblestona noter. Tako. Zdaj pa, pneumatic tube imamo še dmo. Jep. To bom zdaj za hiter cajt onesposobil. Vidimo, če bi amplifier hotel iti do tot noter. In ko vključim tega, bi mogel, to začnem vam potegovati. Ok, ajte kaj probimo, glede na to, da je to spoda, bom jaz probil to od spoda noter napeljati. Ker, dobro, elektrika pride pa od tam. O ne. Tako bomo malo to drugače naredili. Tako. Pa speljali to tako. Čo. Super. Sej to zdaj izpeljujem tako, da se nič ne bo videlo. In če bi tega pospeljali od spoda, ne trmo. Naprimer nekaj podobnega tamo. A bi to delovalo? Ja, itak da deluje. Zdaj, zakaj nazadnje ni delovalo? To je pa en simple razlog, zato ker nimajo dost energije noter v sebi. Zdaj poslal noter točno tel, kolikor ga rabi. Ostalo bo pa zdaj nazaj poslal noter v retriever. Zdaj pa, to bo ves tet mi bom potegoval tam. Samo kako bom pa jaz zdaj vedel, pač kako bo zdaj moj sistem vedel, kjer ga naj pošle. Pač zaenkrat bo tekno. Zdaj bo pa tek, tako da bom to spot noter dal en prav poseben tube, ki se imenuje restriction tube. Restriction tube, en iron, to bi mogel, seveda nimam nič na sebi irona. Samo en iron, pa en pneumatic tube, pa dobimo en restriction tube. Restriction tube pa deluje, kako ne vam zdaj to razložim. Vidite, pneumatic tube deluje tek, da grejo predmeti do prvega možnega inventorija. Možni inventorije se pa štejejo po tel, koliko tubam, koliko tub je od tega, rečemo, od retrieverja pa do tja, pa do enega chesta. Ali pa do mass fabricatorja. In, če bi tole povezali tubo, bi bil tudi tole najbližje. Tudi pa del, vidite, malo več. Tudi je restriction tube, sva meni zdaj šteje za 1000 blokov. Teda, če dam tudi restriction tube zdaj sem, pomeni, da je tudi ta pot to dolga,
tisoč dva bloka. Oziroma, ne vem, če je ravno tisoč, samo po takem principu deluje, da sem pa 100-odstoten. In zdaj jaz sem zadnjo to luknjico dodal, ker bi jaz rad naredil še eno reč. Sej zdaj, okej. Sej zdaj točno vem, kako je treba narediti. In ravno zaradi tega sem mogel zdaj diamante narediti. Bo pa ta reč, bo pa v... Predvidevam, da bo kar v tej sobi tole. V tej sobi. Tam, točno tam. Se imenuje pa Assembly Table. Rabim 5 diamantov. Ker se bom vzel. Okej, scrapa bi bilo pametno na center dati. Saj tudi ga bom zaenkrat mogel še ročno filati v moj Mass Fabricator. Samo zaenkrat bo to dobro. Samo rečemo, če vzamem pa zdaj to on. Vidite, tudi čest je še kaj bližje. Samo če zdaj jaz vključim to, bi zdaj zaradi mojega restriction tuba mogel iti najprej v Mass Fabricator. Jep. Tako sem rekel, takoj v Mass Fabricator. Dobro, zdaj ga lahko tudi sklopim, tudi ga, da ne bo vse delovo, ker mu ni treba. Okej, zdaj ti boš lepo lahko delovo, zdaj je amplifier. Pustimo že še do četrtega UU-meterja narediti. Dojst. Zdaj pa, kje sem bil? Okej. Tako. Če bi lesa bilo... A ja, točno, ja. Sem pozabil, da sem savo uporabljal. Okej, tebe. Pa gear, pa stone gear, pa iron gear, pa... Bog ve, kjer gear še. Da dobim diamond gear. Zdaj rabim malo obsidiana. Tako, če se ne motim, pa tebe, pa tebe, pa redstone, pa ja, in dobimo assembly table. Za assembly table nam bo delal kar tako sam. In zato rabim zdaj še nekaj par reči, ki se imenujejo laserji. Manci jaz, tako, pa redstone okrog. Jep, točno tako. Se pravi, jaz zdaj nimam dojst, da bi naredil še en laser, ker ponovadi grem jaz z trem laserjem. Samo danes bi lahko šel pa z... A gremo z štirjem. Vete kako, ker gremo z štirjem. Aja. Mogo zdaj... Ker ravno imam zdaj diamantov, pa jih gremo kar zarabiti, če jih že ravno imam. Zdaj, kako bo to delovalo? Zato me najbolj skrbi glede tega, glede estetike, kako bi to od zunaj izgledalo, in zaradi tega sem se zdaj malo premislil. In jih bom napolnil... Kje bi jih lahko imel? Kaj če postavim assembly table kar tole dol? Laserje bom postavil... Ena. Zdaj ne vem, če bojo delovali tako. Ojej. Fuf. Očitno bomo mogli videti. Kako to hitro reže. Tako. Zdaj, tudi bi mogli zdaj pa poganati to. Samo, kar tako sami ne bojo poganali. In zato bi jaz zdaj rabil nekaj, ki je tu spodaj. Napela do zgor. Imam pa tenih par... to bo premalo. Dobro, da gre se malo, da naredim še malo tih redstone conduitov, pa se vrnem, ko naredim. Tako, zdaj medtem, ko se zdaj moji conduiti delajo. Bom jaz vrtil tole on. Pa kje so zdaj laserji. In napelo tudi tako. Zdaj bom pa napolnil tako on, pa to dol, ker ne bi rad, da grdo zgleda. Seveda bom zdaj rabil hammer, da jih bom odstranil za čist malo cajta.
Glih tel, da zvrtam to dol. Ok, to je pa že izven moje teste podzemne sobe. Kar pomeni, da bom conduite mogel zdaj napolniti tek, pa tek, pa tek. Pa tek naprej. Ja, 24 se mi, ok, 13 jih je že naredih. Zdaj, tete bom tudi itak prestavil malo bolj, malo višje, ker bom, pač, ker bom še priklopil kako napravo, pa tek. Samo zaenkrat bo to v redu, doče, da bo prenašal energijo gor ta v tiste, tete energije gor ta. Zdaj, jaz sem videl, na, pač, ko, enega, ko je imel tako narediti tak sistem, ker jaz sem malo, nisem najprej spoznal te gate, zdaj sem se malo bolj poglobil in sem odkril, da eni gate, oziroma kaj sploh so gate, gate so pa tak pač logične vrate, dobesedno, ki se jih da gre na pipe. Mencija na conduit ne gre, ampak na navadne pipe pa gre. Samo zdaj bi jaz rabo najprej narediti en navaden autarctic gate. Autarctic gate se naredi pa z pulsating chipsetom, z gateom pa z redstone, iron, okej. Okay. Najprej bom naredil redstone chipset. Kako se naredi redstone chipset? Samo dam redstone en tole enter pa kliknem tudi chipset tole. In zdaj bi mogel tako počasi, okej, okay, se laserji zdaj, da se zagrejejo, modri so najhitrejši. Okej, okay, to gre kar hiter. E, če bi dal še dva laserja, to sem bi to po moje šibal, ko hudič. Točno, jaz sem če... se sem naredil en čest, se sem naredil en čest, se sem naredil en čest. Kje si, kje si, kje si, kje si? Čest, čest, čest. On the way, on the way. Ok, super. Tak, ker bo zdaj ga prestavil to noter. Vse bo dajal tudi čest tole. Zdaj, ko dam še enkrat noter, bo dobim pa gate one. In zakaj se uporablja utility gate? No, to je pa v naslednji epizodi, ker nam je zmanjkalo časa. Traja, uživajte še naprej, upam, da vam je bil video všeč. Če vam je bil video všeč, lahko lajkate, če so vam nasploh moj video všeč, se subscribite na moj kanal, prija vsak dan nov video on. Če bi radi, da to še vaši prijatelji zvedeli, lahko tudi šerate, če vas kaj moti, komentirajte. Pa se vidimo v naslednji epizodi, kjer bomo najverjetneje, ne obljubljam nič, samo najverjetneje, poskrbeli še za ta drugega, tudi ga golema. In to je to. Naslednje, a ja, samo, če neki, kaj se za drugemu golemu zgodilo? Ukrul se bo lepado, pa se je stopil. Z Wandu sem ga uničil, pa je padel Crucible, pa se je razgradil na tisoč drugih manjših delčkov. Ok, to ni nič. Teda, ja, to je to. Najlepša hvala, da ste gledali, pa se vidimo v naslednji epizodi. Naslednje.